Gledalke in gledalci, naš rezultat je popolnoma izenačen. A ste se vi zmenili pred tekmo, da boste izenačeni do konca? Pa rekli smo, da se tega najbolj bojimo. Da se počakate, odlično. Ja, sej, lahko povem, da so med finalom postali tudi prijatelji, ves čas nekaj komunicirajo, tako da pa naj zadnje vprašanje seveda odloči zmagovalca. Danes lahko brez dvoma trdimo, da Male sive celice niso zgolj mladinska oddaja, ampak pravo gibanje, kar iz tedna v teden, drage tekmovalke in tekmovalci, dokazujete tudi vi. In tako smo zadnje vprašanje povezali prav z vami. Od sezone 2016-17 do danes je v oddaji tekmovalo kar 421 fantov. Ocenite, koliko smo doslej imeli tekmovalk, če veste, da so prevladovali fantje. Pišite svoje številke. Staš. Upam, da se niste tudi tu zmenili in imate enake številke. Preverimo. Osnovna šola Mengeš meni, da je to število 299. Osnovna šola Stran je nekoliko manj, 266. Komu bomo podelili zadnje točke? V prenovljeno oddajo se je v prvi sezoni prijavilo 270 ekip, letos pa že 299. A v studio se jih je po predtekmovanjih uvrstilo le 32. Se vidimo v studiu! Se vidimo! Skupaj v sedmih letih, torej 672 mladih, od tega 251 deklet. Dekleta kar pogumno, z navdušenjem vas pričakujemo v prihodnji sezoni. Pravi odgovor je 251, bolj se mu je približala osnovna šola Stranje. Imamo solze, veselje, na drugi strani so tudi fantje z menjše veselje rezultate. Povej, kdo je na koncu nabral več točk, kakšen je končni rezultat? Ja, poglejmo na semafor, ampak to je osnovna šola Stranje! Bravo, Klara, Filip in Nace! Seveda pa iskrene čestitke tudi odlični osnovni šoli Mengeš. Arne, Staš in Filip!